mislim, da ni nobenemu škodo, tudi to za mlade govorim, če se prej mečkan malo, pravijo oni, po njihovo, dobi kilometrine, ne? Da potem večje delo naskoči. Ne? Ker ni tako enostavno risati, kot na ljudje mislijo. No, vsede se pa nariše. In se sproti učiš, gradiš se. Naprimer, toliko sem stara, ne, in toliko dela je za mano, ampak še vedno, če bi imela več življenja pred sabo, ne, vem, da ga nimam, ampak še zmeri bi imela tisto željo, čim več, pa boljše, boljše, ker nikoli ni tako dober, da ne bi bilo lahko tudi boljše narediti.